teden je našel v bistvu skupni cilj, ne, ko smo že v tem pogledu, ne bomo bili nek težav, še posebej ne, če bojo stvari naravno v smislu, da ne bo nobenih manipulacij, potem bo ta dogovor, mislim, da skrbi ne bo noben, torej v izvajanju ni nobene težave. In zadnji stavk sem pa držal nadalje povedati, ne, kaj je gospod Forbici tako malo pokrek na tole mojo pogodbo omenil, ko meni piše pogodbi javnim službencem delo opravljeno na daljavo oziroma na domu, to je naslednje delodajalca, kada bo to potrebno z vodika delovnega procesa, bla, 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 v študijih, redakcijah in tako dalje, doma, tarino in tujini. Ja, samo to, če želite citirati, če želite pomijati, pa te morate citirati v celoti. Ne? To je standardni člen, kot je pri vsah. Hvala. Prav, naš pogovor je pri koncu. Hvala gostom za obisk v studiju. Z nami so bili Zvezda Markič, Koran Forbici, Helena Milinković, Alenka Potočnik in Tom Zalaznik. Oddajo sem vodil Aleš Kocjan, urednica studija ob 17. je Erika Štular. Za kakovost zvoka je skrbel Damjan Rostan. Vabljeni v našo družbo tudi jutri, ko bo kolegica Zdenka Bakalar z gosti govorila o razkoraku med proračunskimi prihodki in odhodki in o tem, da bo javnofinančno politiko kmalo spet omejevalo fiskalno pravilo. Naslišanje in ostanite.